po sonce muni kareniaka, sili si plesati z njim deklica vsaka. Omrežit kovršika lepa želi, zaljubljeno v njega obrača oči. To videt mladenic se urški približa, ali hotla bi z mano plesati, je pravi. Kirdonova bistri, pridruži se Savi, do tvoje lepote zaslišal sem Davi. Že urši kazala, predpravo sem zdaj. Že urši kazala, pripravljen na raj. To reče in se je globoko prikloni, sladkomu nasmeje se urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala, da čakala tebe sem. Res je, ni šala. Zatole le hitro mi roko podaj, lej sonce zahaja, je nju je že raj. Podal mi mladenič prelepi je roko in urno, ne. Ja, in urno ta dva sta po potu drsela, ko dve bi lehke perutnice imela, bila bi brez rupel okrog se vrtela. Ne vidi se kdaj, da pod noga udar, plesala sta, ko bi vnosil vihar. To videti drugi so vsi ostrmeli, od čudeža god sem roke so zastale, ker niso trobente glasova vezdale, mladenče noge so trdo zaceptale. Ne maram, zapije, za gosli, za bas, strun drugih, ko plešem zapoje naj glas. So brž pridrveli so črni oblaki, zasliši na nebu so strašno gromenje, zasliši vetrov se sovrazno vršenje, zasliši potok od rečih šumenje. Prišjočim po koncu so ostali lasje, oh, urši kazala, zdaj tebi gorje. Ne boj se ti, urška, le hitro mi stopi, ne boj se, ji reče. Ne boj se gromenja, ne boj se potokov ti mojih šumenja, ne boj se vetrov mi prijatnih vršenja. Le urno, ker obrni pete, le urno, ker pozno je že. Ah, majhna postojva, preljubi plesavec, da jaz se oddahnem, da noga počije, ni blizu, ni blizu do bele Turčije, ker Donava Sava se bistra izlije. Valovi so umeti te urška žele, le urno, obrni pete. To reče, hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila, na bregu Ljubljance se trikrat zavila, plesaje v valove šumeče planila. Vrtine so vidi čonari dereč, a Luršik je videl, nobeden ni več. Bravo! Bravo!